Jaz sem Jernej Jemc in že več kot 30 let se trudimo z klekljano čipko. To je družinsko mikropodjetje. Poleg tega, da ohranjamo klekljano čipko, se ukvarjamo tudi z darili, tudi izobražujemo. To pomeni, da se lahko prijete naučiti kleklat in hkrati priskrbimo vse materijale, torej od kvačk, sukancev, razne barve, razne debeline pač za kleklarce in tudi moram povdariti za ostala ročna dela. Naša trgovina in obrt paše v mestno jedro Škofje Loke, predvsem zato, ker je čipka, kleklana čipka, etnološki produkt in ustreza in za turizmu in publiki, ki gre v staro mestno jedro. To se pravi Škofja Loka, staro mestno jedro, za mano lahko vidite cerkev svetega Jakoba, ta ulica se imenuje Blaževa ulica, sicer pa nas lahko najdete na spletnih omrežjih, kot je Facebook Čipke Mojca oziroma Čipke Mojca spletna strani.